Lepo pozdravljeni, ljubitelji pistacij in malin. Danes imam za vas pravo poslastico. Poglejte tole lepotico. Govorimo o piti s pistacijami in malinami. Jaz vam povem tale, pistacijina krema je tako bogata, polnega okusa in svežina malin zraven. Pa ne vam povem še eno skrivnost. V tem videu boste zvedeli, kako narediti res krhko testo za pito. Uno. Oh, wow. Resnično, pri piti je res pomemben. Krhko testo in tle smo to dosegli. Spodaj imamo plast pistacijene paste, čez pa ta božanska, bogata pistacijena krema. Pa še svežina malin zraven. Kva čez božga, da gremo to speči. Sladkor v prahu stresemo v skledo mešalnika, dodamo še hladno in na kocke narezano maslo ter nekaj malega arome mandlja. Pričnemo počasi stepati z lopatastim nastavkom. Ko se tole maslo in sladkor začnejo takole lepo povezovati v takšno namazljivo pasto, postrgamo stranice sklede, tako da ne bo nič ostalo ob strani, takole in vzamemo še tri rumenjake, jajca so pa velikosti L. Tri jajca velikosti L ločimo na rumenjake in beljake, v testo bomo dodali rumenjake, beljake pa shranimo za kakšen drug recept. Tako imamo tole zelo enotno povezano maso, tako da niti ne vidimo več grudic masla. Vzamemo skledo in vanjo dodamo 220 g moke, pa nekaj četrt žličke soli. Na koncu primešamo še sol in pričnemo mešati z mešalnikom. Mešamo le toliko časa, da se vse sestavine povežejo. Nato pa testo prestavimo na krožnik, pokrit z alufolijo, vse skupaj zavijemo v folijo, malce sploščimo v obliko kroga in prestavimo na hladno v hladilnik vsaj za pol ure. Po dobre pol ure v hladilniku se je testo malce povezalo, vse sestavine se povežejo, moka se malce sprosti in pa, kar je najbolj pomembno, maslo zatrdi ravno prav, da bomo lažje razvaljali. Tole testo zdaj razvaljamo na debelino 3 mm, ga imamo več kot dovolj, nekaj ga bo še celo ostalo, iz katerega lahko potem spečemo tudi piškote. Premer kroga, ki ga pa iščemo, je približno 27 cm, kajti naš pekač ima 24 premera, potem pa par cm še rabimo za višino, za rob pite. Tudi valjar nekoliko pomokamo, zdaj pa pričnemo z valjanjem. Valjamo vedno nežno in rahlo, ter začnemo na sredini in potegnemo vedno ven iz sredine. Ko imamo takole velik krog, debeline približno 3 mm, ga prekucnemo oziroma ovijemo okoli valjarja, tako ga bomo namreč prestavili v model za pito. Če se pa takole malo raztrga, nič hudega, to se da vse popraviti. In 1, 2, 3, kar pogumno, čez model za pito, takole. Zdaj pa preprosto še malce povzdignemo testo ob straneh in oblikujemo robove. Ko so robovi oblikovani, takole z valjarjem prerežemo rob testa, ostanke testa shranimo in s tem spečemo piškote ali naredimo kakšno manjšo pito. Na koncu pa samo še z vilicami dobro prepnikamo dno testa. Z vilicami takole preluknemo dno in zato, da se med peko testo čim manj dvigne, da bomo spustili zrak skozi. Bomo pa tole pito pripravili tako, da bomo spekli na slepo peko, kar pomeni, da bomo zdaj dali tole še enkrat v zamrzovalnik, da bo čim bolj krhko testo po peki, potem je bomo pa še obtežili z rižem, fižolom ali pa s kakšnimi glinenimi kroglicami, kar kol imate. Za pol ure v hladilnik zamrzovalnik.
Ohlajeno testo sedaj prekrijemo s papirjem za peko in gor stresemo riž. Lahko dodamo tudi surov fižol ali glinene kroglice. S tem bomo testo obtežili, da bo čim lepše pečeno. Tole gre zdaj obteženo takole v pečico, segreto na 180 stopinj Celzija, na sredino postavimo, pečemo pa 20 do 25 minut obteženo, potem bomo vse to odstranili in še nekaj 5 do 10 minut še enkrat zapekli. Ko je prva faza slepe peke zaključena, pito odstranimo iz pečice in previdno odstranimo tudi ves riž oziroma karkoli smo uporabili za obtežitev. Zdaj pa vse skupaj prestavimo nazaj v pečico še za nekaj minut. Zdaj, ko je bilo tole 5 minut v pečici, imam pa še en trik za vas, ki verjetno še niste zanj slišali. Kadar damo na pito kakšno bolj sočno testo, kar v našem primeru bo, recimo v našem primeru bo to slaščičarska krema oziroma na osnovi te kreme, želimo, da testo spodaj ostane krhko. Zato bomo na tej točki tole premazali z enim rumenjakom, žlico smetane, tole fajn premešamo in celo notranjost testa premažemo s tem, potem pa še na hitro zapečemo. To bo ustvarilo zaščitno plast, da se naše testo ne bo zmehčalo in bo ostalo krhko. Dno testa, prav tako notranji rob testa, premažemo z mešanico rumenjaka ter smetane. Obljubim, tole je res ključen korak, če želimo ohraniti krhko testo. Še en nasvet imam za vas, dale sem kar poln nasvetov, to bo pita za mešelinko, by the way. Takole sem dal alufolijo okoli roba, če vam začne ta preveč rjaveti po vrhu, jo ga zaščitimo z alufolijo in potem se bo vse skupaj enakomerno speklo. 5 do 7 minut v pečico, pa res. Ja, poglejte, no, koliko je luštna ta pita zdaj, se vam pravim, kaj za mišelinko. To vzamo na stran, da ohladimo in se lotimo kreme. Naša krema je sestavljena iz slaščičarske kreme, pistacijine paste ter stepene smetane. Pa še želatino bomo dodali. Mleko zlijemo v lonec in ga pričnemo počasi segrevati. Stroku vanilije takole odstranimo semena in jih skupaj s strokom dodamo kar v lonec k mleku. Medtem ko se mleko počasi segreva, pripravimo 3 rumenjake, jim primešamo nekaj sladkorja in dodamo še moko. Tole dobro premešamo, da dobimo gosto pasto. Mleko se je vmes že segrelo skoraj do vretja, samo še solimo in premešamo ga, ter pričnemo počasi temperirati mešanico sladkorja, rumenjakov ter moke. Takole počasi prilivamo in hitro mešamo z metlico. Evo, zdaj, ko imamo to temperirano, zlijemo nazaj v lonec. Strok vanilije pustimo kar noter, ga bomo pol ven pobrali. Zdaj pa to na srednjem, zmernem ognju, tako na štirki, 4,5. Mešamo pa kuhamo, dokler ne zgosti krema. Vmes pa namočimo še želatino, listič in pol v hladno vodo. Lističe želatine namočimo v hladno vodo za dobrih 5 minut. Kremo kuhamo toliko časa, dokler se ne začne gostiti kot puding in ne pozabimo pri mešanju tudi na tiste robove in vogale. Ko je krema skuhana, jo prestavimo v hladno posodo, to naredimo zato, da se nam ne bi kuhala še naprej in da ne bi dobili kakšnih grudic. Če pa slučajno imamo kakšne grudice, pa na tej točki kremo precedimo. Tako, zdaj dodamo še odcejeno in namočeno želatino in jo dobro premešamo. Ko je želatina v celoti umešana, dodamo še pistacijino kremo. To dodamo prav tako še v vročo vanilijevo kremo. Zdaj pa to dobro premešamo, tako da dobimo enotno kremo, mešanico vanilije ter pistacije. Njami. Ko imamo kremo, takole lepo sijočo in malce ohlajeno, približno, ko greste s prstom takole malo... Ne svedite vročo, oh, kaj dobro. Njami. Nekaj sobne temperature mora biti. Imam tukaj le še mehko stepeno smetano, ki jo noter umešamo. Potem smo pa našo kremo pripravili. Vse, kar moramo narediti še potem, je, da dno pite premažemo še z malce pistacijenega namaza, obložimo svežimi malinami, tole čist prelijemo in tole, jaz vam še enkrat povem, to je pita za mešelinko.
Glejte, kako lepa in sijoča je ta krema, res je pomembno tudi, da je brez grudic. Zdaj vzamemo našo ohlajeno in pečeno osnovo za pito, ter jo takole po dnu premažemo z nekaj malega pistacijine paste. Lahko jo date tudi več, če želite. Povrh tanke plasti pistacijine paste dodamo pa še polovičke svežih malin. Ne dati celih, kajti prevelike bodo za količino kreme, ki jo imamo pripravljeno. Zdaj pa takole lepo počasi notri dodamo kremo in jo enakomerno razporedimo. Pita je pripravljena končno, a ne? Zdaj pa samo damo v hladilnik, da se počasi stisne ta krema, strdi nekje uro do dve uri. Lahko jo pokrijemo tudi s folijo, jaz jo sicer ne bom.